Toda, tistega leta, ko je generalna skupščina Združenih narodov sprejemala to deklaracijo, ko se je zgodilo nekaj, kar štejemo kot začetek nastajanja nekega novega svetovnega reda, ki temelji ali pa ki bi moral temeljiti na spoštovanje človekovih pravic, je na tem prostoru, ki je danes Slovenija in takrat je bila tudi Slovenija, vendar ne samostojna, ampak del takratne jugoslovanske države, vodja takratne politične policije v Sloveniji zapisal svoje poročilo, da je UDBA leta 1948 v Sloveniji aretirala 6985 ljudi. Ne zaradi kakšnega klasičnega kriminala, ampak zaradi političnih deliktov, karkoli so že takrat po to šteli. Naslednje leto, ko so civilizirane demokratične države peljavale izročila univerzalne deklaracije o človekovih pravicah v svoje pravne rede, je bila številka aretiranih strani UDBE v Sloveniji že 8762. In se to se je dogajalo po letih, ko je Slovenija že doživela množične izvensodne poboje, koncentracijska taborišča, mučenja, preseljevanja, nasilne odzemlja premoženja, montirane sodne procese, prisilno kolektivizacijo. Bolj se je oddaljeval konec vojne, bolj se je represija stopnjevala. In ta represija ni imela nobenega temelja in nobene legitimnosti v odporu proti okupatorju. Žrtve te represije so bili namreč vsi po vrsti. Šlo je za revolucijo, šlo je za razredno čiščenje. Žrtve so bili tudi bivši partizani, recimo Andrej Buhinc, Igor Torkar, najbolj je bila na udaru inteligenca. Sledile so slabe ekonomske razmere, propadajoče gospodarstvo, izsiljevanje. Ni točnih podatkov o tem, koliko ljudi se je iz Slovenije izselilo v prvih povojnih letih. Ocene se gibljajo od 50 do 100 tisoč. Obstajajo pa bistveno bolj natančni podatki o tem, koliko ljudi je Slovenijo zapustilo v obdobju od leta 1955 do leta 1990. In številka je grozljiva. 210 tisoč. Za narod, ki ni štel niti 2 milijona prebivalcev, oziroma je bila številka bliže 1 milijonu kot 2, je to velikanska številka. Nekateri od teh, ki so odšli iz Slovenije, so se vrnili, mnogi so ostali v tujini. Odhajali so pogumni, pametni, pokončni, ljudje, ki so se upali tvegati, vendar so žal to svojo energijo, svoje znanje uporabljali druge, ustvarjali so boljše življenje zase, predvsem pa za druge, od Južne Amerike do Kanade in Avstralije. Potem se je sicer stanje popravilo, vendar je bila cena v tem, kar sem prej našteval. Kljub temu pa je režim, ki se je utemeljil na kršenju človekovih pravic, določene segmente tega kršenja ohranil, ne samo v praksi, ampak tudi v svoji normativi, v svoji ureditvi, vse do konca. Še leta 1985 je izšel priročnik za delo ljudske milice, v katerem je takratna oblast nalagala policistom, takrat so jim rekli miličniki, katerih osnovna naloga je varovanje ljudi in premoženja, skrb za javni red in varnost. Kot eno temeljnih nalog
zbiranja podatkov od tistih, ki kritizirajo oblast. Leta 1985. Mnogi miličniki oziroma policisti so se temu sicer upirali, vendar se je to štelo za kršitev delovnih nalog. 19. julija leta 1989 je predsedstvo takratne SFRJ sprejelo smernice za izredne razmere, v katerih te smernice so bile objavljene v tajnem uradnem listu, nikoli javno, do osamosvojitve. In teh smernicah, ki so imele naravo obveznega akta, ukolikor bile razglašene izredne razmere, so bili predvideni nekateri ukrepi, vključno z taborišči in represijo, kakršne je oblast uporabljala takoj po drugi svetovni vojni. Vendar pa so bili to zadnji takšni koraki. Odpor se je krepil. V Sloveniji je takrat cvetela slovenska pomlad. Odpor se je krepil tudi znotraj sistema, še posebej pa na njegovih obrobjih. In grožnja, da bo kršenje človekovih pravic ostalo kot eno od norm za uravnavanje družbe, v kateri smo takrat živeli, je dokončno prenehala z slovensko osamosvojitvijo leta 1991.